Podjetja danes poslujejo v zahtevnem konkurenčnem okolju, kjer se srečujejo z različnimi pritiski, hitrimi spremembami in številnimi izzivi. Da sodobna podjetja lahko ohranijo svoj položaj na trgu in se seveda tudi dolgoročno razvijajo, morajo biti sposobna hitrih odzivov, visoke prilagodljivosti in tudi prožnosti v načinu poslovanja. Samo na ta način lahko na trgu zagotavljajo inovativne in tudi celovite rešitve, ki jih kupci želijo, potrebujejo in so jih pripravljeni po postavljeni ceni tudi plačati. Ta cilj pa je seveda mogoče uresničiti le z odgovornimi, strokovnimi in kompetentnimi zaposlenimi, zaposlenimi, ki so sposobni v kompleksnem okolju delovati prav tako kompleksno, lahko bi rekla celovito, s širokim pogledom na številne problematike in izzive podjetja. Študij gospodarskega inženiringa na naši fakulteti sledi prav zahtevam sodobnih podjetij in v slovenskem prostoru omogoča razvoj kompetenc in pridobitev naziva gospodarski inženir, ki je v tujini že vrsto let zelo uveljavljen in tudi zelo iskan profesionalni profil. Zakaj podjetja potrebujejo in cenijo znanje gospodarskih inženirjev? Gotovo je glavna prednost gospodarskega inženirja edinstvena širina in multidisciplinarnost področij, ki jih pozna in tudi obvlada. Gospodarski inženir ima namreč široko paleto znanj, tako z področja tehnike, sodobnih tehnologij, organizacije, kakor tudi ekonomije, torej znanja glavnih področij v podjetju. Poleg bogatih znanj na posamičnih področjih pa gospodarski inženir razume tudi soodvisnost področij in poslovnih funkcij ter njihovo medsebojno povezanost, kar pa je za podjetja res neprecenljiva sposobnost in to daje gospodarskemu inženirju v podjetju tudi posebno prednost. Kaj to konkretno pomeni? Kakšne možnosti in priložnosti ima gospodarski inženir? Gotovo ima gospodarski inženir res široke možnosti zaposlitve, torej je zaposlil na zelo različnih delovnih mestih, v različnih dejavnostih in tudi gospodarskih panogah. Pri svojem delu ga odlikuje izjemna širina, zato je sposoben izzive v podjetju reševati sistemsko in celovito, sposoben je identificirati različne možnosti za izboljšave in seveda tudi spremljati njihovo uresničevanje. Prav tako bi lahko rekli, da v podjetje vnaša prepotrebno fleksibilnost in tudi prožnost. Gospodarski inženir torej lahko deluje kot povezovalni člen in koordinator med poslovnimi funkcijami, obenem pa z lahkoto osvaja tudi specifične kompetence, kar pomeni, da se brez težav razvije tudi v specialista na enem področju, ki ga morda še posebej zanima. Zaradi edinstvenih sposobnosti in celovitega pogleda je gospodarski inženir gotovo zelo primeren tudi za prevzem vodstvenih funkcij in sicer ne glede na poslovno panogo, v kateri dela. Skratka, študij gospodarskega inženiringa na naši fakulteti sledi potrebam današnjih podjetij in zagotavlja resnično bogato paleto ekonomskih, organizacijskih in tehničnih znanj, kar našim študentom odpira široke možnosti kariernih poti. To pomeni, da lahko uspešno delajo in prosperirajo v najrazličnejših branžah, delovnih mestih in poslovnih funkcijah, z veliko perspektivo tudi za prevzemanje vodstvenih položajev. Lahko bi rekli, da je gospodarski inženir s svojim širokim znanjem nepogrešljiv profesionalni profil v vsakem sodobnem podjetju, ki v zahtevnih konkurenčnih pogojih stremi k doseganju poslovne odličnosti. In ne nazadnje, je gospodarski inženir ob koncu študija opremljen tudi z dovolj znanja in motivacije za uresničitev lastne poslovne ideje in zagon samostojne podjetniške poti. Sem Malik Matija, zaključil sem gospodarski inženiring prve stopnje. Tekom študija
sem se naučil v bistvu znanja na različnih področjih, tako da sedaj v podjetju Pipistrel, ki delujem na oddelku servisa in poprodaje, se lahko znajdem dejansko v vsaki situaciji in me skoraj nič ne more presenetiti. Lepo pozdravljeni vsi in dobrodošli na to okroglo mizo o gospodarskem inženiringu. Moje ime je Aneta Trajanov, sem docentka in predavateljica na poslovno-tehniški fakulteti in bom danes vodila to okroglo mizo skupaj s kolegico Nive Štefančič, ki je vodja kariernega centra na Univerzi v Novi Gorici. Kot veste, se bomo pogovarjali o gospodarskem inženiringu in o poklicu gospodarski inženir, ki je dokaj nov poklic, je zelo interdisciplinaren in zajema različne znanosti in vede, kot so tehnične, organizacijske in ekonomske vede, in ker je tak ponuja tako široke kompetence, bi lahko rekli, da je tudi poklic prihodnosti. Danes so z nami trije gostje, diplomanti poslovno-tehniške fakultete in gospodarski inženirji. To so Timotej Kompara, ki dela v podjetju Vitanes d.o., Kristjan Čujec, ki dela v Hidri, in Aleš Humar, ki dela v podjetju Male Electric Driver Slovenija. Mene zanima, zakaj ste se odločili za študij gospodarskega inženiringa in kako vidite svojo odločitev danes? Je treba vedeti, da ta študij je narejen, vsaj kolikor jaz vidim, zato, da je zaposljivost res velika, da na vsakem področju, z vsakega področja nekaj dobiš, nek vidik in tako lahko potem tudi nekako razumeš različne službe in jih povezuješ te službe med sabo. Tako da vsaj, kar se z mojega vidika tiče, jaz sem zelo zadovoljen s tem študijem. Mi je zdelal ta predmetnik zelo zanimiv. To je bilo potem bližina doma. Jaz sem iz okolice, tu iz Renč, tako da mi je pašala bližina. In tudi število študentov na fakulteti je bilo manjše, kar mi je zelo ustrezalo, ne vem, na ekonomski bi bil recimo eden izmed 300 verjetno in tukaj so bili manjši razredi in je, to mi je kar ustrezalo, se je lahko profesor dosti bolj posvetil z nami in nisi bil samo kot ena številka, no, si bil dosti lepše obravnaven in si lahko se marsikaj pogovoril s marsikaterim profesorjem in dobil tiste znanje, kar si ga želel. No. Jaz bi še to dodal, da ta, kar sem mogoče prej pozabil, je da ta dostopnost profesorjev, da to je res en izmed večje dodana vrednost tega študija. No. Dejansko, kar je rekel Timotej, ja, na tistih velikih faksih si ti številka, tukaj se pa dejansko se ti nekdo posveti in ti v bistvu te usmerja na neko pot in ti pokaže, kaj dejansko sploh on zahteva in zakaj je to dobro, da to znaš. Kot smo rekli, je gospodarski inženiring in poklic gospodarskega inženirja še vedno nov in ne toliko poznan. Pa me zanima, kako vas sprejema vaša okolica kot diplomante interdisciplinarnega študija, ko rečete, da ste gospodarski inženir. Kaj drugi mislijo o tem? Bom kar jaz začel. No, po pravici je povedano, pred leti je bil ta študij z vedika okolice precej podcenjen, ampak se trenutno stanje zelo izboljšava. No, vedno več je gospodarskih inženirjev, ki se tudi na veliko delovnih mestih in njihova vloga se tudi že precej pozna, tako da tudi precej bivših študentov gospodarskega inženiringa je že na vodilnih položajih v podjetjih, ker današnja vse večja podjetja potrebujejo na vodilnih mestih kadre z multidisciplinarnim znanjem in ne le z oskim znanjem. No. Pa vendar mislim, da je vsaj na Hidri v Tolminu gospodarski inženir naredil velik preboj na področju kakovosti. Tu smo namreč pet zaposlenih
je naredila prvo stopnjo oziroma dela drugo stopnjo. Tudi vodje kakovosti naše lokacije ima narejen pač je gospodarski inženir. Ne. Tako da na področju kakovosti, kjer je vodje kakovosti, je gospodarski inženir in nekako prepozna, da je ta študij v bistvu zelo, zelo dober za nekega kakovostnika, pa to govorimo ali za na področju dela z dobavitelji, ali za interno kakovost, ali za kakovost do kupca. V glavnem, ja, je prepoznan poklic. No. Se pa to skrat manjka ta komunikacija ne, med nekimi specifičnimi službami v podjetju in zunanjimi, ali pa tudi v interno, ne, med kakšnim vodenjem projektov. Se pravi, da gospodarski inženiri ste kot neko vezivo, kot neki vezni člen med enim oddelkom, drugim oddelkom, tako da... Ja, jaz to vsaj tako razumem, oziroma vsaj to trenutna moja vloga je na taki ravni. Ne? Zdaj mogoče, ne vem, malo še magično drugačno, ko bi rekel, mogoče samo drugače organizirani. Če lahko se vključim, ne, mislim, da je v celem tem našem svetu zelo podobno, no. Tako da, ja, pri nas je enako, no, ponavadi običajno tako razvoj nekaj nareša, dobavitelj tega ne zmožen narediti. In potem mi imamo tako imenovano Team Feasibility Commitment, kjer se pregleda, kaj je dobavitelj zmožen, kaj smo mi narisali in potem se v komentarje, mora biti na popravke res in tako dalje. In ja, to je tudi naša naloga, no, kot tudi vaša, no, da to skladimo, da potem imamo izdelek, kaj lahko predamo kupcu na koncu. Če ne, jaz bi se zahvalila Kristijanu, Timoteju in Alešu za to, da so bili naši gosti in da so delili svoje izkušnje študija na poslovno-tehniški fakulteti. Srečno tudi naprej in želim vam lep dan in lep vikend. Sem Mateja Milost. V prvem letniku študijskega programa Gospodarski inženiring predavam predmeta Ekonomika in organizacija podjetja ter marketinške strategije, splet in novi mediji. Oba predmeta, bi lahko rekla, postavljata temelj razumevanja ekonomskih zakonitosti in potrebnih poslovnih znanj, ki so za gospodarskega inženirja zagotovo nepogrešljiva. Gre za komplementarna predmeta, kar omogoča, da študent razume celovito delovanje sodobnih podjetij in na drugi strani, da zna uporabljati pridobljeno znanje, pristope in tehnike tudi in predvsem v praksi. Naše študente zelo navduši prav uporabnost podanih vsebin in praktični pristop, saj tako pri ekonomiki kot tudi pri marketingu zelo veliko delamo na konkretnih primerih, ki temelijo na realnih izzivih današnjih podjetij. Lahko bi rekla, da naše študente opremimo z res bogato paleto ekonomskih, organizacijskih in tehničnih znanj, da znajo na podjetje pogledati celostno, razumeti povezanost poslovnih funkcij in temeljnih področij, kar odpira res široko paleto kariernih možnosti, to pomeni delo v najrazličnejših branžah, na različnih delovnih mestih in poslovnih funkcijah, z veliko perspektivo in možnostjo tudi za prevzem vodstvenih funkcij in zagotovo tudi dovolj znanja za zagon samostojne podjetniške poti. Skratka, študij na naši fakulteti res toplo priporočam vsem, ki želite pridobiti res celostna znanja o delovanju sodobnih podjetij, ki želite osvojiti številne praktične pristope k reševanju njihovih problemov in tako stopiti na vašo karierno pot polno opremljeni, samozavestni in seveda tudi profesionalno zanimivi, tako za domača kot tudi za tuja podjetja in zagotovo tudi z možnostjo za uresničitev svoje lastne poslovne ideje.
Pozdravljeni. Sem Bogdan Filipič in delam kot raziskovalec na področju inteligentnih računalniških sistemov. Na Poslovno-tehniški fakulteti Univerze v Novi Gorici pa predavam predmet optimiranje virov in procesov. Predmet izvajamo na študijskem programu druge stopnje gospodarski inženiring. Gospodarski inženirji se pri svojem delu pogosto srečujejo s potrebo po optimiranju. Pomislimo samo na iskanje optimalnih razporedov pravil v proizvodnji, najcenejših transportnih poti ali kompromisov med stroški in kakovostjo izdelka ali storitve. Pri predmetu se bodoči gospodarski inženirji naučijo prepoznavati in formulirati optimizacijske probleme in se seznanijo z izbranimi matematičnimi metodami in računalniškimi orodji za njihovo reševanje. Optimiranje virov in procesov se navezuje na več drugih predmetov v našem študijskem programu, med njimi na odkrivanje zakonitosti v podatkih in metode in sisteme za podporo odločanja. Študenti vedno znova presenečeno ugotavljajo, kje vse so te metode uporabne v praksi. Nekateri se odločijo pridobljeno znanje poglobiti tudi pri pripravi magistrskega dela. Kot primera lahko navedemo nagrajeno delo o ocenjevanju kakovosti izdelkov z napovednimi modeli in minimizacijo izmeta pri izdelavi kovinskih ohišij aparatov. Če torej pri odločanju za študij nihate med tehnično in poslovno usmeritvijo, utegne biti vaša optimalna izbira prav študij gospodarskega inženiringa. Z njim pridobite komplementarna znanja z obeh področji, kar je zelo cenjeno pri delodajalcih in dobrodošlo tudi na samostojni podjetniški poti.